Torej, v Amnesty International Slovenije vsekakor nasprotujemo uvedbi paralizatorja kot prisilnega sredstva v slovensko policijo. Zdaj, z današnjim dnem se izteka to poskusno obdobje in v bistvu je treba tukaj poudariti, da je paralizator sporen z večjih vidikov, ne, tako iz zdravstvenega vidika, ker pač to orožje deluje na človeško telo tako, da spusti van 50 tisoč voltov, to je dost visok tok in v bistvu to onesposobi centralni živčni sistem, sesuje ga. In zdaj to delovanje na človeško telo še ni dovolj raziskano, da bi lahko trdili, da je paralizator resnično neškodljiv, ker primeri iz ZDA, Kanade in drugih držav že dokazujejo, da ima lahko paralizator tudi smrtne učinke. Drugi vidik, ki je izjemno sporen pri paralizatorju, pa je v bistvu njegova dopustnost s prepovedjo mučenja, pri čemer je tukaj treba opozoriti, da je odbor Združenih narodov proti mučenju pred kratkim pri obravnavanju ZDA že podal svoja stališča glede tega in izredno navedel, da je v bistvu vprašljiva dopustnost paralizatorja z vidika prepovedi mučenja, ko pa se paralizator uporablja na osebah, ki so pod nadzorom oblasti, torej ki jim je omejena prostost, pa je taka uporaba vsekakor v nasprotju s prepovedjo mučenja. Zdaj odbor Združenih narodov tudi priporoča ameriškim oblastem, da naj paralizator do nadaljnega uporabljajo samo kot nadomestilo strelnega orožja. Ne? In v naši organizaciji seveda stojimo na stališču, da je to še eden v nizu argumentov proti uvedbi v našo policijo. Če bo Slovenija uvedla uporabo paralizatorjev, bo to v bistvu ena nova raven represije. Kako gledate na to? Ja, to je zdaj kar malo nekorektno vprašanje za predstavnika nevladne organizacije. Vsekakor upamo, da bo ministrstvo za notranje zadeve oziroma gospod Mate, minister Mate, pred odločitvijo pretehtal naše argumente in mi smo prepričani, da so naši argumenti dovolj tehtni, da bodo prevladali in da pač do končne uvedbe ne bo prišlo. Zdaj, glede te represije, kot ste omenili, je pa to v bistvu bolj politično vprašanje, ne? Ker v končni fazi seveda policija mora imeti pooblastila za ukrepanje, ne? In jih pač v zakonsko določenih primerih seveda tudi uporabljati. Tako da to bi bilo boljše, če bi naslovili na kakšnega politika.